ponovnem izidu prenovljene knjige Prenova stanovanjskih stavb, Žive del, bi postavila eno vprašanje. Glede na to, da je naše podeželje arhitekturno zelo onesnaženo, ki mislite, da je rešitev za to? Težko vprašanje. Sama verjamem, da v vsesplošnem izobraževanju in to lastnikov stavbne dediščine, vseh tistih, ki stavbno dediščino prenavljajo, popravljajo, vseh arhitektov, ki to dediščino načrtujejo in v široki vzgoji tudi otrok, najstnikov, celotne slovenske populacije. Ta vzgoja je pri nas popolnoma zamrla. Mi se sploh nimamo več kulturnega odnosa do prostora. In če se bo tukaj kaj premaknilo, bom zelo vesela, zaznam pa, in zato sem včasih tudi tako jezna, da je ta devastacija na pohodu in da je vsak dan slabša. Vi ste napisali tudi eno knjigico, mislim, da celo za vrtce. A ne bi bilo lepo, če bi se prav o tem problemu otroci seznanili že zelo v rani mladosti? Zdaj, ta knjižica je, ne vem, v kolikih izvodih je bila natisnjena, je pa res, da je občina Ljubljana jo je pred 2 leti odkupila od založbe, natisnili so 7000 izvodov in so jo vsem prvošolčkom ljubljanskih osnovnih šol podarili. Potem mislim, da na nek način se te seznanja, sam to je vse premalo, ne? Potem to v srednjih šolah popolnoma zamre tudi na visokih šolah. Tudi v teh obrtnih šolah, le redko kdo se še ukvarja z merili lepega ali pa z tradicionalno prenovo, z starimi tehnikami gradnje, z obdelavo starih materialov. Jaz si bi rekel, da ko pogledamo naše podeželje, mislim, da imajo ljudje predvsem z merili lepega velike probleme. Preveč gledajo filme in vidijo hiše, ki rastejo po svetu, predvsem v tistih osladnih mestnih predeljih ameriških mest. No, torej, knjigi na pot bom dodala samo še to, da če nimate časa in nimate volje, toplo priporočam, da preberete vsaj uvod v knjigo in pa zaključek knjige.